Nočemo razprodaje državnega premoženja. Hočemo močno gospodarstvo, ki bo kupovalo tuja podjetja. Ne pa, da prodajamo še tisto malo revščine, ki nam je še niso ukradli. Voda je javna dobrina. Pustite naše gozdove, našo zemljo in naš zrak. Zahtevamo temeljito obračun s korupcijo, klientelizmom in nepotizmom. Tako na državnem, kot tudi na občinskem nivoju. Vino teče, najče teče.